Dobro jutro. Upam, da ste v redu, da imate kaj muskelfibro od včeraj. Koliko vam dam? Dam vam eno minuto, da se... lahko se oblečete v trenirko, lahko se športno oblečete, zaradi mene ste lahko tudi v pižami, ker vas ne vidim, bilo bi pa smešno, če bi bila jaz v pižami. V glavnem, upam, da ste v redu. Vreme nas je večkrat presenetlo. Danes bi lahko za ogrevanje rekla tudi, da gremo ven kidat sneg. Ne, hecam se, tako hodo ni. V glavnem, preden pa začnemo, dajte si pripraviti blazino, ne rabite nič drugega, čakajo nas vaje za zadnico. Da pa ne pozabim, se poznate ta naš hashtag, tokrat zmoremo. Večkrat smo ga predelali, tako da zdaj se imenujemo tokrat zmoremo doma. Mojega sodelavca Aleša in Alena žal ni, tako da tist bi mogel videti v živo, kako to zgleda, ker se mi poskušamo vsi trije naenkrat tokrat zmoremo doma. Blazino imate, oblečeni ste, kozarček vode, kaj še? Naročite se še na Lidlov YouTube kanal in potem se vam ne bo nikoli več zgodilo, da bi zamudili kako našo vadbo. To je to, jaz sem ogreta. Moram vam povedati, kaj bomo počeli. V glavnem, najprej imamo 3 minute ogrevanja, vsakih 30 sekund novo vajo na biperček. Vse boste videli, teh vam ne bom razlagala, dost podoben, kot smo naredili včeraj. Potem si pa vzamemo, potem ogrevanje minutko pauze, vam razložim vajo. A sem rekla, da delamo trening za zadnico? Sem, ne? Nič. Pa kar gremo. A ste? Evo. Tečemo na mestu 30 sekund. Čist lahkotno. Se malo ogrejemo. Se malo spet nasmejimo. Če je komu ta tek na mestu prenaporan, lahko samo korakate. Noben problem. Vedno se vrnete na tisto točko, ki je vam še udobna. Potekle še 5 sekund imamo. Imamo take čist mehne, nežne poskoke levo-desno. Ok? A ste v redu? Nimam še vroče, a ne? Rabimo še ene. Par tehle intervalčko, 30 sekundnih. Kako še imamo? Tale se povleče. Še 11 sekund. Vse naslednja vaja je mečkaj manj divja, tako da bomo spet malo znižali srčen utrip. Pak malo še onič. Ok, malo se spustiš v polče. Noga diagonalno v stran. Stisneš trebušne, zadnica napeta, vam pokažem še z profila. Zbravi, ne tega, ampak greš dol, ta krah v polčep. Imamo še dobrih 12 sekund, kar nadaljuj. Potem pa obdržimo to vajo, ampak v tem sredinskem delu dodamo zraven še tak spet mehen poskok. Ok? Gremo. Take male, kaj bi se temu rekli, konjske brce, da zbrcamo v stran tam raz pa sneg in da se bo lahko začela spet pomlati normalno. A ste bosi ali ste v supergah? Malo pomahajte, kak lajk, kak srček, koliko še imamo, petik, spet v polček, šibaš na stran. Stisneš trebušne, zdaj bi že mogli mečkem čutiti zadnico, srčni utrip, celo meni se pozna, da sem že malo zadihana. Dajte še otroke zraven povabiti, pa se mož lahko tudi to dela, ali pa fant, ali pa partner. Se vsi rabimo močne zadnice. Imamo še 3 sekunde in potem še poskoke v stran. Hop, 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 hop. A smo v redu? Lahko še nižje greš. Čist si majhen. To je naše malo igrišče, tale. Blazina. Vsi tisti, ki ste mi včeraj pisali, kje se me kupila, ne boste verjeli, ampak v Lidlu. Ok.
Ogrevanje končano. A ste v redu? Ste, ne? Madonca, sem se še jaz zadihala. Zdaj pa, jaz si sam timerček nastavim. In potem požir vode, pa vam takoj razložim vaje. Danes imam pripravljen 1, 2, 3, 4, 5, 5 vaj. S tem, da ene se ponovijo, ker bojo na levo in na desno stran. A kar začnemo, ne, da ne bomo zgubljali časa. Glavno, prva vaja, se vležeš na hrbet, stisneš trebušne, stisneš zadnico, lahko odpreš poročni koš, da ni položiš na tla, dvigneš boke v zrak in dviguješ stopala na vzgor, tako kot bi korakali na mesto. Ok, ta ni težka. To delamo 45 sekund, biprček zatiska, imamo 15 sekund pauze in potem takoj sledi naslednja vaja. Dvigneš, odpreš kolena, daš nazaj v neutralno pozicijo, spustiš dol. Dvigneš, odpreš, zapreš, spustiš. Dvigneš, odpreš, zapreš, spustiš. Ok, se pravi druga vaja. Spet 15 sekund pauze. In zdaj nas čaka tako malo bolj zabaven del. Malo se vam bom obrnila pod kotom. Uležeš se na bok. Pravko si podložiš pod glavo. Spodna noga je rahlo pokrčena. Zgornjo nogo čim bolj iztegneš, tako da je pravokotna na telo. Še ena napaka. Ne glave dol tiščat. Glava ne bo lepo podaš po hrbtenice. Dvigneš nogo gor, počasi spustiš dol. Dvigneš nogo gor, počasi spustiš dol. Tukaj bodite pozorni, da ko boste odpirali nogo, da vam ne podre boka, ampak da imate ves čas aktivirane zraven še trebušne mišice. Se pravi to. 45 sekund, 15 pauza. Potem pokrčimo še drugo nogo. Stopala skup, kolena skupaj. Stisneš trebušne, odpreš koleno, zapreš. Odpreš, zapreš. Odpreš, zapreš. Potem boste mogli že čutiti, da zadnjica mečkem peče. Potem se obrnemo in te dve vaji ponovimo na drugo stran. Se pravi, dvig noge, odpiranje kolen. In ne boste verjeli, kaj vas čaka za konec, za to zadnjo vajo. Počepi. Po teh počepih si vzamemo slabo minutko pauze in potem vse te vaje ponovimo še enkrat. Se pravi, 45 sekund delaš, 15 sekund počivaš in takoj nadaljujemo z drugo vajo. Tistih 15 sekund imamo v bistvu zato, da zamenjamo pozicijo, pa naredimo eno dva vdiha pa izdiha. Nač, kar gremo. Vležeš se na tla, stisne zadnjico trebušne, dvigneš boke v zrak in korakaš. Poskušaš, ko korakaš, čim bolj ohranjati položaj medenice stabilen. Trebušne so napete. Poskusi začutiti zadnico. In zraven čim bolj umirjeno dihaj. In jaz moram še govoriti. A gre? Danes se je od teh 45 sekund kar vleklo. Večkrat preverite položaj medenice. Pa se tudi takole z rokami malo pominjate, kaj se dogaja. Ok, 15 sekund pauze. Sem tako, da nadihamo. Potem nas čaka dvig, odmik, spust. Dvig, odmik, spust. Moram se tudi jaz spočiti. Ok, gremo. Stisneš trebušne, zadnjico boke gor, odmakneš, spustiš. Odmakneš, spustiš. Izdih. Izdih. Odmakneš, spustiš. Dvigneš, odmakneš, skupaj dol. Dvigneš, odmakneš, skupaj dol. Pa vam gre. Zdaj vsi tisti, ki spet samo gledate, ne? In potem pišete sporočila, ja, bom naredil zvečer. No, jaz iskreno upam, da ste tiste trebušne od včeraj naredili. Ker če ne, malo v resnici vam nič ne morem, ne? Ne morem vas ne za uhle, ne nič. Lahko imate pa slabo vest, ker ste obljubili.
pa niste držali obljube. Ok. Se kar odpravimo na naslednjo. Pravi, uležeš se na bok, se poravnaš, spodna noga pokrčena, zgornja noga čim bolj stegnena in dvigneš. Počasi spustiš dol. Dvigneš, počasi spustiš dol. Lahko si s to zgornjo roko pomagate, da lažje stabilizirate trup. Ojo, jaz že čutim to zadnjo. Mogoče zato, ker imam še muskel fiber od včeraj. Ja nisem delala sam trebušnik z vami, ampak sem še drugače telovadila. Pač poklicna deformacija. A vam gre? A težka noga, a ne? Pa ne velja sem dol. Kar lepo, pravo kotno na telo. Oj, oj. Ta noga postaja čudalje težja. Daj ura, zapiskaj. Ok, super, pokrčiš. Stopala skupaj, trebušne spet napneš. In ko bo ura zapiskala, greš odpreš koleno, zapreš koleno. Zdaj, če se lahko še malo počim. Ampak ne več dolg, ok, sem jaz del. Odpreš, zapreš. Odpreš, zapreš. Odpreš, zapreš. Stisneš trebušne, s to zgornjo roko lahko preverite, če se vam zraven vključijo še poševne trebušne mišice. Jaz pa kar že čutim to zadnjo. A vi ste v redu? A sem zbrala pretežke vaje? Ne, to boste zmogli, brez težav. No, dajmo, ura, kje si? Noče piskati. Ok. Ni več daleč, ni več daleč, ampak zadnica pa dela, čutite, ne? Ok. Ali stresem? Obrnem na drugo stran. Takole. Nogo kar pripravim. Dvignem, počasi spustim. Dvignem, počasi spustim. Noga čim bolj iztegnjena. Trebušne napete. Meni se zdi, da je moja desna noga ful težja od leve. Ali se mi je že malo utrujenosti nabrat. Če vam je pretežko, lahko nogo malo pokrčite. Ampak ne, dajte imeti kar stegneno. Če ne prej, mi boste poleti hvaležni. Tale moja noga je vsako ponovitev težja. Ni več daleč, ok. Pokrčiš noge, pete dvigneš rahlo od tal, stisneš trebušne, zdaj nas čaka odmik noge oziroma razpiranje kolena. Odpreš, odpreš, odpreš. Poskusite zraven dihati. A ste še zraven? Dajte malo pomahati, malo se nasmejte. Če kdo vas samo gleda med tem, kaj vi delate, mu rečte, naj pošle en srček. Jaz čutim zadnico, za vas ne vem. Ni več daleč. Moram verjeti, celo jaz sem mogla stisniti zobe. A smo? Kaj je s to uro? Aha, ok, sem že mislila, da se je pokvarila. Vstanemo. Imamo še 7 sekund pauze in potem nas čakajo počepi. Imamo to, ne da? Smo? Gremo, stisnem trebušne, počep, zravnaš. Počep, zravnaš. Kar poskus ohraniti tempo, v primeru, da ne gre, zgore za trenutek spoči. Počep, počep, pogled lepo usmerjen naprej, trebušne stisnene, zadnica kar nizko dol. A vsi pa me čakamo, da pa pademo mi za to pauze, ne? Spet sem si pozabila brisačo pripraviti, ne vem zakaj. Vedno mislim, da v teh levaj doma, da se ne bom potila, ampak se zmotim. Kako imamo, še 3 sekunde.
jaz bom še enega naredila. Kot viška ne boli glava, ali kako je že tako pri treningih. Takole. Zdaj pa imamo eno minuto pauze. Lahko se malo nadihate. Kamerman, meni je računalnik ven vrgel. Miška! Čekajte, sem malo Miško grem premaknuti. Tako je pridem. Kaj je zdaj z Miško? Aha, je, ok. Malo ma zamika. Čudega. Noč, ste redi, gremo nova serija, ni druge. Se pravi, vse vaje še enkrat ponovimo. Zdaj bom manj govorila, bom raj več delala z vami. Evo le, čez 3 sekunde začnemo. Kar uležeš na hrbet, stisneš trebušne zadnjico, dvig boka in korakaš na mesto. Zdaj imam tremo, sem si zapomnila vse vaje. Na pamet, da ne bom kaj vrstnega reda pomešala. Ne, ne. Bo vse v redu, ne se bat. A čute tole zadnico? Dela, ne? Pa še trebušne zraven. Tako da, to ni šale. Pauze, popravite majčke, zihar se tudi vam zlezle dol. Potem imamo dvig boka, odmik kolen in spet dvig. Smo? Dvigneš, odmakneš, nazaj, spustiš. Dvigneš, odmakneš, nazaj, spustiš. Dvigneš, spustiš. Dvigneš, odmakneš, nazaj, spustiš. Vam gre, ne? Ma ja, se jaz sem vedela to. Malo me je skrbel, ker sem sestavljala vaje, ker vas ne poznam in ne vem, v kakvi formi ste, ampak mislim, da tole bi mogli iti pri vseh čez. Če ne, imate pa zdaj super šanso, da natrenirate. Ne bom vam težila, ne se bat. Vas bom sam spodbujala, a prav? Jaz to govorim, da pozabim dihati vmes. Ok, obrneš na bok. Imam še 7 sekund, da se pripravim. Spodna noga pokrčena, zgornja stegnena. Se veste, to je tista, ki je noga na začetku lahka in potem kar naenkrat postane blazno težka. Izdih, spustiš dol. Izdih, vdih. Izdih, izdih. Izdih, izdih. Ojoj, pri tej vaji imam čist vedno občutek, da bi mogla gor v strop imeti opet nek škripec in potem, ko noga postane težka, da bi sem tako povlekla, da bi mi odvigala gor, pa spet spustila dol. To je zdaj, kaj mislim. Ne, sej bo, Hana, sej bo. Upam, da gre tudi vam doma v redu. Super. Pokrčiš, najboljš, da kar pripravimo na naslednjo vajo. Se spomnite, ktera je. Odpreš koleno, zapreš koleno, ok? Koliko še ima? 3 sekunde. Stisneš trebušne in gremo. Odpreš, odpreš. Zdaj, če hočete še mečken teže, lahko še ta spodno koleno dvignete od tal. Bo še malo večji izziv, kar se stabilnosti trupa tiče. Ampak drugače pa čisto v redu, tudi če imate spodno nogo. Na tleh in samo odpirate zgornjo nogo. Koliko vas je zraven? Včeraj vas je bilo 400. Jaz mislim, da še celo malo več. To je kar v redu. A ste še prijateljce povabili? Ste, ne? Ja, ja. Super. Tokrat zmoremo tudi doma, ne? Kje je zdaj ta ura? Meni bo že vse odpadlo. O, končno. Malo raztegneš to zadnjo. Ampak ne dolg. Ker se moramo obrniti na drugo stran. Zdaj, če mislite, da se jaz napotim, sem tle naredila že cele fleke po tleh.
Stegneš nogo in dviguješ. Počasi dol. Počasi dol. Trebušne ves čas stisnene. Zdaj nogo dvignete toliko, kolikor vam tudi gibljivost v kolku dopušča. Običajno smo ženske malenkost bolj gibljive, moški slabše, ampak ni nujno, da je tako. Vse se da natrenirati, ali pa zelo veliko stvari. Malo preverite nogo, zelo hitro se zgodi, da vam uide dol. Ves čas naj bo čim bolj pravokotna na trup. In spet smo tanka noga, postane težka. Evo noga, super, pokrčiš. Tvigneš pete rahlo od tal, spet stisneš trebušne. Narediš še 2-3 vdihe, izdihe in potem spet štartamo z odpiranjem kolen. Super nam gre, skoraj smo že na koncu. Odpreš, zapreš, odpreš, zapreš, odpreš, zapreš, odpreš, zapreš. Nujno stisni trebušne. Ne pusti, da te odmik noge prevrne na stran. Ves čas ta predel trupa postaja stabilen. Lahko dvignete še spodnje koleno malo gor. Je še težje. Avo! Dajte par pod komentarje napisati, a ste kaj začutili zadnico? A so to bolj Jane Fonda vaje? Niso, ne? Zdaj boste vsi šli googljati, da je bila Jane Fonda. Tisti malo mlajši, posebej starejši, boste zagotovo vedli. In da nas čaka še zadnja vaja, ki jo pač moraš imeti rad, ali jo pa sovražiš, pač mi jo imamo radi. Kaj zdaj, počepi. Dajmo, Han, imaš to. Še 45 sekund počepo. A vam gre? Zdaj, tisti, ki samo gledate in spet obljubljate, da boste to vadili kasnej, dejte držati besedo. Evo, imamo še dobrih, oziroma zdaj že slabih 25 sekund. Še malo stisan, stisan. Čiš še malo. Evo. Bravo mi. Stavim štoprca. Kaj vam ne dam? Petka ena, petka druga. Ful ste bili super. Upam, da so vam bile vaje všeč. Ne se pozabiti naročiti na YouTube kanal od Lidla Slovenije. Tam vas bojo čakali vsi te videi, če ste jih slučajno zamudili. Ali pa če ste manj na Facebooku, jih lahko tudi potem šerate naprej s prijatelji. Tako da ja, to je bilo v bistvu to za danes. Jutri z vami telovadi Anže. Ne bom vam povedala, kaj pa je pravo za vas. Nekar ostane tako mečkeno presenečenje. Tako da v bistvu še enkrat Alen, Anže in vsi ostali, ki gledate, naredite vaje. To, da gledate, ne deluje, a prav. Tako da nič. Želim vam en lep ta delno zasnežen zimski dan, pa se kmalo spet vidimo. Uživajte! Čau, čau!